Dobro večer, dame in gospodje, gledate Studio 5 šeste sezone. Nocoj z velikim imenom malih ekranov. Odlikujejo ga znanje, izobrazba in posledično avtoriteta. Je tudi izpričevalec, lahko rečemo, novljanovega stoletja. Z radijem je začel oziroma s časopisom svojo kariero in pristal na televiziji. Še pomnite tovariši, intervju, družinske zgodbe. Ni jih več, postaja pa oseba, ki je danes varuh pravic gledalcev in poslušalcev RTV Slovenija. V veliko čast in veselje mi je, da lahko v studio pozdravim magistra Lada Ambrožiča. Gospod Ambrožič, dobro večer. Dobro večer, hvala lepa za povabilo. Gospod Ambrožič, ste se že, bom rekel, ustalili na novi funkciji dve leti. Skoraj da dve leti ste na novi funkciji, ki je vendarle drugačna od vašega dela prej. Ker 22 let ste, tako kot sedaj, vsak teden, morda celo nekajkrat sedeli v studio, se pripravljali na oddaje. Ja, zdaj sem se ustalil, no zdaj bo maja, bo dve leti, odkar sem bil imenovan na to funkcijo. Za pet let zgleda, da tega mandata ne bom speljal do konca, ker bom prej šel v pokoj. Nekako zdaj obvladam stvari, na začetku sem se pa lovil, ne. Ker je popolnoma nekaj drugega, ne. Tem na vašem mestu pač delaš novinarsko, delaš voditeljsko. Tukaj pa si tajnica, si administrator, si psiholog, ker z ljudmi se treba pogovarjati. Ljudje pravzaprav si želijo nekoga, recimo na nacionalni televiziji, s katerim bi se radi pogovarjali. Ne. Zdaj, direktori nimajo časa, uredniki nimajo časa. Na koncu vedno naletim jaz na njih. Ne. Pokličejo mene. Zdaj, lahko bi birokratsko odgovoril, oprostite, nimam časa, ampak jaz si vzamem čas. Zato sem na koncu koncu plačan. In se z njimi pogovarjam, tudi če nimajo pritožb recimo na programe, oni so mogoče razburjeni tisti dan ali pa želijo se preprosto pogovarjati. In zato imam jaz recimo zelo veliko odzivov. Sem zdaj malo zračunal, recimo na leto je samo telefonskih pozivov na varuha pravic gledalcev, poslušalcev, približno 600-700. Ne. To je veliko, ne, to je veliko. Pol je pa še čez tisoč je pa pritožb, pripomb, mnenj po elektronski pošti. V glavnem zdaj nekako vladam in ko bom oranko vladal, bom pa šel. Vi sebe, slišal sem, da ne smatrate kot televizijskega človeka, ne? Da ste bolj po naključju zašli na televizijo. Vi ste svojo kariero začeli v športnem uredništvu dela, ne? Vi ste bili sprva igrali nogomet v mladosti, kasneje zdaj tudi občasno, torej tenis, ne? Potem ste presedlali na radio, vodili ste znamenito oddajo Še pomnite tovariši, odšli v vojsko in potem po 10 letih radija šele prišli na televizijo. Mogoče veliko izkušenj imate razlika med tiskanim medijem, radio, ki je bolj poudarek na slušnosti in pa audiovizualno televizijo. Ja, kompliment za izvrstno poznavanje, sem že sam pozabil, kaj sem se bil. Ste kar najbrž, ne vem, kje ste te podatke dobili, vse drži, ne, vse drži. Jaz res sebe nikoli nisem imel za televizijskega človeka, jaz nisem televizijski človek, jaz sem novinar. Po srcu, po vsem sem novinar, sem dal vse medije skozi, ne. Res sem začel v športu, na delu, pa tudi na radiju, malo pri pokojnem Stanetu Ureku, Franek Trefalt, Mirko Strehovec, Franci Pavšar, to so bili moji mentori, ko sem prišel še kot študent na radio, v šport, ne. Šport me je strašno zanimal, ker sem nogomet igral kot srednje šolci in tako naprej. Te fantje se spomnim, tam je bilo leto 1969, prijem v športno redakcijo na radiju, tedaj televizija še ni bila tako pomembna, kot je zdaj. Stane Urek je bil urednik, zelo ljubezniv človek, moram reči, veliko sem se naučil. Prije z dopusta Pavšar, sijajen reporter, ne, najlepši glas, kar je prav. Kako je mojster, a znaš kaj tipkat? No, tako je nekako ta komunikacija stekla. No, radio je krasen medij, ne. Narediš nekaj, je bolj intiman medij. Televizija je kot, se vidite,
mene je pravzaprav najbolj navdušil časopis. Napišeš članek in potem čakaš, ne, da potem to prije iz stavnice. Zdaj je drugače. Ne. Takrat je bilo, smo čakali, potem pa prije časopis še topu, diši po tisti barvi in tako naprej. In ko vidiš, potem vidiš svoj članek noter. Mislim, da je to je zadovoljstvo v časopisu bilo največje. Delal sem pa te oddaje, ki ste rekli. Zdaj, mogoče v tem času ni ravno rekel, spodbudno ali pa koristno, da povem, ampak to je bila odlična oddaja Še pomte tovariši na radiju. To ni bilo tisto, kar se to Še pomte tovariši. To je bilo pravzaprav že delo zgodovinarja. Se pravi, iskal sem že podrobnosti, kritično se pogovarjal, teda so še vsi pravzaprav živeli. Vsi, to je bilo leta 1974, to je bilo 30 let po vojni, so še vse vedli, so bili še vsi akteri živi. Ne? In potem se tudi oni niso bili popolnoma zadovoljni, ker sem v bistvu načenjal neke teme, ki jih tudi niso želeli. Ampak sem jih načenjal, tudi temo domobranstvo, ono, tretje in tako naprej, poboji. Ne? Tako da zdaj eno govorenje na splošno, ne, ko slišim, ne, kako še pomte, tovariši. To ni ravno tako, ni ravno tako. To je bilo dost pomembno zgodovinsko raziskovanje z moje strani. Ne. Pa sem pa delal razne druge stvari. Na radiju sem bil 10 let, tam sem delal reportaže, tam sem delal, bil sem poznavalec energetike in bančništva. Potem sem mi pa za urednika postavil nekoga, ki je bil nečak nekega politika, ki ga nisem imel kam drugam dati. Brez šol, brez znanja. To ga postavil za urednika. In moram reči, tega jaz nisem mogel sprejeti in sem se odločil, da grem z radija. Tedaj prestopi niso bili tako, kot danes. Danes hodijo levo, desno, danes grem tja, jutro grem sem, pa potem nazaj. To ta lahkotnost, prestopanje iz enega medija v drugo, takrat ni bilo, takrat je bila cela afera. In ko sem jaz z radija šel, so mi hoteli dati celo knjižico, češ, da so me vrgli ven. Darko Marin, ki je bil urednik televizije, me je sprejel, mi je ponudil službo in sem z veselem tedaj šel, sem bil vesel, da mi je to ponudil in tedaj sem enako delal, energetko, bančništvo in tako naprej, pa naprej pa poznate, tam, ko se je začela ta osamosvojitev in tako sem postal odgovorni urednik, 10 let sem bil odgovorni urednik informativnega programa in tedaj sem tudi že te oddaje začel delati intervju, kasneje pa tudi družinske zgodbe. To je zdaj cela zgodba. Omenili ste energetiko in bančništvo. Ne? Vi ste v bistvu zelo dolgo časa v svoji karieri bili v stran od politike. Ne? Pa tudi sicer vam politiki niso ljubi. Ne? V vaših intervjujih, čeprav mislim, da ste Milana Kučana intervjuali, kot sem izvedel, 10-krat, Drnovška recimo 5-krat, pa politiki niso med vami najbolj ljubi gosti. Zakaj? Ker ne govorijo resnice, ker so populisti, ker pač nam razlagajo eno realnost, ki je ni, ki bi naj bila. To je točno, ne. Ne cenim politiko, moram reči, da ne. Zato, ker to je veliko demagogije, populizma in tako naprej, malo iskrenosti, ne. To se je po praviloma tudi pokazalo, ne, kakšni so, kdo je kakšen in tako naprej, ne. Omenili sva bančništvo, energetiko. Jaz recimo, ko sem jaz na banko šel, ali pa ko sem prišel v nuklearko ali pa v TEŠ, so bili nervozni. Ko sem jaz tja prišel, aha, Ambrožič je prišel, spet bo hudič, ne. Ker jaz nisem bil zlizan z nikomer. Ampak zdaj, danes gledam recimo, danes imajo novinari briljantno možnost, da kritično pišejo, imajo internet, imajo ono, uredniki jih spodbujejo, programski svetniki jih spodbujejo, dejte kritično, raziskovalno, pogledajte, koliko je kriminala, korupcije in tako naprej. Ampak gledam, to je polno novinarjev zlizanih, pa z banko, pa z zavarovalnico in tako naprej. To je nemogoče. Jaz sem tedaj pred 30 leti in več, jaz sem bil v konfliktu, ne zato, ker sem konflikten, ampak zato, ker sem tedaj videl, kaj se na banki dogaja z obrestmi in tako naprej, kaj se dogaja v energetiki, kaj se dogaja v jedrski energiji in tako naprej. In sem bil kritičen in so se me bali. So se me bali in tudi, moram reči, da jaz se spomnim, nekoč
me direktor televizije poklical pred vsemi. Je rekel, slušaj, pa kaj ti misliš? Kaj se pa ti greš? Ljubljanska banka, kaj se pa ti greš? Jaz sem rekel, to, kar je res, raziskujem in kritično. Od zdaj, pravzaprav, ne želim več, da delaš to. Bo delala kolegica, ki se ni spoznala, ker ona je bila pa prijazna. To je zgodba. Ko sem jaz postal urednik, jaz sem spodbujal novinarje, dejte kritično, dejte to. Dej, v mojem času mislim, da smo tri ministre vrgli, Televizija Slovenija. Vi ste bili celih 10 let, kot ste dejali, direktor informativnega urednik informativnega programa. To je dolg staž, v bistvu, na nek način rekorden. Ne? Ja, največ ne en mandat preživijo ja. Urednik. Ne? Tudi v zadnjem primeru, torej Ksenija Horvat Petravčič. Ne? Zanima me, v času osamosvojitvene vojne biti takrat urednik na javni RTV Slovenija. Ne? To je bilo posebno poslanstvo in tudi odgovornost. Zakaj? Ker se je vojna dogajala tudi v medijih in predvsem v medijih. Seveda si vsi pripenjajo ne vem kakšne zasluge za to osamosvojitev. Ne? Ampak to vojno smo dobivali mediji. Ne? Jaz sem teda ravno nastopil. Mislim, to je bilo to, kar ste prej omenili. Jaz politike nisem smel delati. V unem partijskem sistemu so pač delali rekel, politiko zanesljivi ljudje. Ne? Tisti, ki so bili vsi v Zvezi komunistov in tako naprej, in tem se je zaupalo, ne meni. Zato sem delal energetiko, ekologijo, banke in tako naprej. Ko se je pravzaprav ta zgodba začela, ne, sem šele postal urednik tam, to je maja, junija 91. In jaz nisem uskušen. Jaz nisem uskušen niti s politiko, niti z urednikovanjem. Ne. Tako da sem tudi malo plaval, tudi nisem vedel, kaj in kako narediti. Ne. Ampak mislim, da se je vse dobro končalo. Ne. Treba se je bilo pa odločiti. Treba se je bilo odločiti. Tisto jutro, ko so nas napadli, ne, ob 3 zjutraj, ta novinar pa ta ekipa šla tja in tako naprej. Ne. To je bilo tvegano. Je bilo tvegano, zato jaz sem se bal, za svoje novinare se ne bo komu kaj zgodilo. Da ne bo kdo ponesrečil se, da ne bodo koga recimo ubil, ker se je tudi zgodilo ne, na Brniku in tako naprej. Mene je to zelo, zelo skrbelo, na koncu konca si ti odgovoren za nekega človeka, ki ga pošleš nekam. Lahko ta njegova družina ostane brez očeta, brez mame in tako naprej. Ni tako enostavno. To so odločitve in tako treba se bilo pa nemudoma odločiti. Bili smo napadeni, aha, torej treba je odreagirati. Ne. Mogoče bi en drug odreagiral drugače, ponižno recimo do jugoarmade in do jugoslovanskega vodstva. Ne. Ne. Moram reči, da so moji sodelavci, bom rekel, podrejeni, ker to ni fajn, ker to so bili sami moji kolegi, ne, so odlično razumeli to. Odlično. To so bili tudi stari partijski kadri, ki so nemudoma ugotovili, kaj je prav. Tako da je bilo, to je bil nepozaben čas. Ne. Ti se prve 3 dni, ne, te bom rekel, okupacija, ne, na rekovajih. Ne. Jaz ne vem, če sem sploh domov šel ne, in ostali tudi. Vse smo bili kar, že nisem videl, tako smo bili, bom rekel, utrujeni, zaspani. Ne. 3 dni mislim, da nisem šel domov, ne, kar v pisarni malo zadremal. Ostali smo pa v bližnji hotel Turist, mislim, da smo kar zakupili in so te vsi te snemalci, tajnice in tako naprej kar tam spali tiste nekaj dni. Ne. To je bil zanimiv čas, ampak se pravim, to ni zdaj nič uredno. Ne. To nima neke teže, ker zdaj so, moram reči, se pojavljajo kot osamosvojitelji ljudje, ki jih sploh nisem tedaj videl, ki jih nisem poznal. Kje pa so bili? Ne, doma so televizijo gledali in zdaj vse vejo. Ne. Tako da malo jih je bilo, ne. Zdaj si pa vsi pripenjajo strašne zasluge. Ja, poglejte, gospod Ambrožič, ne, kasneje, ko bova kaj spregovorila tudi o vašem očetu, Lado Ambrožiču, Novljanu, torej Lado Ambrožiču starejšemu, ne, ki je bil del pomemben člen narodno-osvobodilnega boja, ki je tako kot vi, ne nazadnje, kot ste dejali, imel velike težave z prejšnjo oblastjo, ne, pa je tudi potem podpiral, se pravi, demokratizacijo, ampak bil v bistvu linčan, ne,
izgnan na nek način iz javnega življenja. Ne? Zdaj pa me v tej smeri zanima, omenjate osamosvojitveno vojno, pa greva na narodno-osvobodilni boj. Prej ste dejali, se pogovarjate z ljudmi na RTV. Se mi v družbi premalo pogovarjamo, ker zdaj narodno-osvobodilni boj in osamosvojitev sta na nek način objekta spopada, objekta razcepljenosti naše družbe. In v bistvu pa ne, da bi ustvarili, ne vem, neko kritično, zgodovinsko in objektivno distanco do tega. Zastrupljamo ena in druga stran, torej zastruplja nove generacije s tem. Ja. Veste, vse to, kar se danes pravzaprav pogovarjamo in malikujemo, se ni začelo leta 91. Se je začelo že prej. Razpoke so bile prej. Jaz nisem delal razpok, jaz moram reči, nisem bil v zvezi komunistov, bil sem kritičen do vsega tega. Medtem oče moj in mnogi drugi ljudje, ki so prišli iz partizanov, so pravzaprav hitro videli, kaj se dogaja s tistim režimom. Ne? Ne? In razpoke so oni pravzaprav delali v sistem, ne? Kritiki. To je bilo pomembno. Ne? In zdaj se ta NOB, ne, tako kriminalizira. Ne? Zdaj, to je ena sama revolucija, eno samo pobijanje. To ni res. To ni res, to ne more biti. Zdaj, slišim, kaj sedim na programskem svetu, ja, totalitarizem gor, pa totalitarizem dol, pa to zdaj bo leto 45, obletnica, ne zmage nad fašizmom, obletnica zmage revolucije. Pa revolucija je bila samo, je bil samo en derivat, je bila ena stran pot tega. Ne? Ne pozabimo, koliko ljudi je padlo, koliko ljudi, koliko Slovencev je umrlo v drugi vojni. 100 tisoč. Koliko je partizanov, koliko je borcev, brigad in korpusov in enot, mislim, da jih je bilo, je pomrlo jih pobitih 40 tisoč. Lahko sem se zmotil, kaj, ampak približno toliko. Ni tako enostavno to, ni tako enostavno. Tale hiša stoji na ulici heroja Šaranoviča. Zdaj, v Ljubljani so recimo vse te ulice Šaranovičeve in te to ukinili. Zdaj, v Mariboru ne. Vem, da imate ulico heroja Jeftića, Šaranovič. To so bili izjemni ljudje. Zdaj, Kvedra recimo, ja, ki je odeloval dobro, z vašim očetom. Kvedr, ja. Ampak to so bili pa dol z juga. Ampak te ljudje so prišli gor. So prišli pomagati to vojsko, slovensko, partizansko vojsko ustvariti, jo izobraziti, ker so bili stari podoficieri in oficiri. In oni so tukaj življenje zgubali. Na Dolenjskem jih je tista mina razmesarila in Jeftića in Šaranoviča. Jaz to poznam. Ne? In to zdaj ni nič uredno, to je zdaj vse kriminalizirano. Ne? Zaradi, bom rekel, neumnosti, zaradi ne vem česa, zaradi tistih pobojov povojnih, nepotrebnih in tako naprej, je zdaj vse krvavo, je zdaj vse umazano. Ne? Kar seveda ne more biti. Tele je bil leta 41, je bil upor, ne pozabiti tega. Mi smo bili obsojeni na izumrtje. Maribor, poglejte, kaj se v Mariboru dogajalo. Ne. To ni kar tako in te ljudje so se uprli. Vse tvegali in pol jih je pomrlo med vojno. Zdaj pa niso nič uredni. V uvodu vam sem omenil, da ste izpričevalec Novljanovega stoletja. Novljanovo stoletje je naslov, morava reči, avtobiografije, napisali ste jo vi v prvi osebi, o vašem očetu. Ne? Leta 2004, 15. junija, je vaš oče umrl, star skoraj da 100 let, ne? Zato tudi Novljanovo stoletje. Bil je učitelj, letalec, pa general in tako naprej. Vodil je torej sloviti 9. korpus, ne? V bistvu enoto, ki je osvobodila Primorsko. Ne? In Maribor osvobajal. Ne? Ja, na koncu vojne, ja. Torej med Prekmurjem in Mariborom tukaj deloval. Ja. Zanimivo zgodbo sem slišal, ne, da oče je hotel avtobiografijo napisati sam, ampak je potem že v bistvu bil unemogel, čutil, da ne bo zmogel, predal to nalogo vam, ampak sklical odbor tega korpusa in tam ste bojda vi morali obljubiti, da boste to storili. In potem ste eno leto dokončali, torej po diplomski študij in kasneje, torej leta 2006 je potem knjiga je šla, eno leto nekje ste jo pisali. Ja, to je točno. Oče je pravzaprav
želel napisati, on je v glavnem pisal monografije vojaške, ampak napisal tudi dve, rekel, autobiografski stvari. Ena je bila recimo pol stoletja kasneje, pa po čem je zmaga. Ne? Pol stoletja kasneje, to se pravi pol stoletja po tej vojni. Te knjigi sta bili nekje 88 ja, recimo, do 92 tem obdobju. Pa so pa, oba naslova sem mu jaz predlagal. Pa so pa razmišljala, kako bi dala naslov te knjigi, ki sem jo potem jaz napisal. Ne? In naslov je bil, sem mu predlagal in je sprejel Moje stoletje. Ne? Moje stoletje prav mogoče ni čist tako, ampak je. No, vzameva, to začne. Pojem mu pa eno nesrečo, v Cankarjevem domu so imeli neko posvetovanje in je bil tam nek kabel po tleh. In ga ni videl, star je bil pa takrat že čez 90 let. In je padel čez tist kabel tako. Ne, tako smo mislili, da bo umrl. Nekako je preživel, kot je preživel vse tiste medvojne hude rane in tako naprej. Ampak je zgubil, zanimivo, zgubil je sposobnost pisanja. Zgubil je sposobnost, preprosto ni mogel več pisati. Potem je pa te zgodbe svoje in tiste stvari začel pripovedovati v magnetofonček. Pa je videl, da sam te knjige ne bo napisal, pa sem mu jaz malo pomagal, pa ni bil nikoli, samo recimo z tistih njegovih trakov, recimo izpisal, prepisal in pa mu da, prav veš, pa ni najboljš, bi še enkrat, pa Donat, to sem rekel, tole pa težka zadeva, no. Potem je pa videl, da ne bo z tega nič, je prišel ta odbor 9. korpusa in so rekli, ja, to bo treba napisati, oče je že slab, ne bo mogel tega, boš ti naredil, obljubiš, sem rekel, obljubim, evo. In potem so mi res pomagali in jaz sem to potem 2 leti po četvrti smrti napisal, ne. Dobranovo stoletje. Mislim, dobra knjiga, dosti dobra knjiga. To je pošla, ne? Zelo tretja izdaja je potem že isto jesen bila, ne? Ja, da je okoli 5000 izvodov, ja. To je za Slovenijo zelo veliko, ne? In zelo veliko fotografij. Sem imel srečo s fotografijami, ki sem jih, moram rekel, našel, ne vem kako, razni ljudje so mi jih dajali. In tudi v muzeju, to je zanimivo, da oče nekaterih fotografij, ki so bile v muzeju, pa je nečkolikrat tam bil, ko je knjige pisal, ampak mu jih niso pokazali. Njegovih. To je bil tak čas. Pač on je bil, kot bi rekel, dizident tistega časa od leta 52 naprej in ga preprosto so ga odpisali. Ne? Če pogledate samo recimo ta generalska zadeva, se to bom mogoče napisal nekoč. On je bil general med prvimi štirimi generali slovenskimi. Jaka, Avšič, Rozman, Kveder in on, pa Marčič, pet jih je bilo. On je ostal pri tem činu do svoje smrti, generalmajor. Od leta 43 on ni smel napredovati. Mu niso pustili, niso mu pustili, da bi akademijo končal v Beogradu, preprosto. Pa gledaš, kdo se je dobil čin generala, pa to ne moš verjeti, ne. Koliko in kakšni ni logike, da ne govorim, to, ko sem zdaj bral Dežmana, koliko herojev je bilo. Tudi to je recimo slabo, ne, to je bil herojev v Sloveniji čez 200, ali koliko. Herojev je mogoče 5 bilo. 5. Ostalo je bilo pa, bom rekel, politično potem, po vojni. Ne, se v Črnogorci so rekli heroj in njegov pomočnik. Pomočnik narodnog heroja. Ne. Tako da, marsikaj, mislim, da so z očetom ta oblast grdo ravnala, ne. Ampak je dobro, nekako dobro sprejemal. Bil je zelo samozavesten in je to dobro sprejemal, ne. Bojda je bil vaš oče prava enciklopedija, ne. 10. marca 1908 se je rodil v Čatežu ob Savi, ne. Bil sprva učitelj, ne, v stiškem okolju je deloval, se ukvarjal tudi z letalstvom in tako naprej. Potem pa so ga tudi tam premeščali, ne. Mislim, da je šel potem leta 1939 pred vojno na Sinji vrh v Beli krajini, ne. Vinica, od Vinice gor, Bogu za hrbtom. Ja, ampak je to tam, mislim, se je dobro znašel, on je bil človek, ki je komunicira, ki je znal, ki se je hitro vklapljal v vsako družbo, ne, in med tiste reveže tam, to je bila taka revna vas, Sinji vrh nad Vinico, to je bila daleč, če danes, če se pela z avtom, je daleč.
daleč. Ne. Takrat je bilo pa treba drugače, pa peš in ne vem kaj, ni noben avtobus tja vozil. On je bil izgnan, on je bil zaradi svojih stališč izgnan, v bistvu so ga izgnali iz Stične tja na Sinji vrh. Ne. In tam je se s tistimi ljudmi odlično razumel. Ne. On je tisto šol, tam je učil vse v enem razredu, vse vsi razredi so bili v eni učilnici. In moram reči, še danes se ga spominjajo tam, te, ki jih je učil. Ne. Ampak znal je z ljudmi, ne. Ljubil je ljudi, vzljubil je, tudi ja, kasneje prideva Primorca. Ne. Ko je šel iz v bistvu Stične, sem mu celo v eni gostilni Gradičac, ali kako Gradiček. Sem prebral, pripravili celo nek poslovilni večer, ko so se ljudje zbrali vasi v gostilni za učitelja. On je imel rad ljudje in ljudje so ga, kamorkoli je šel, ne, on je naredil tis, ljudje so ga imeli strašno radi. Ne. On je tak ljudski človek, tudi v partizanih, okay, on je bil avtoriteta. Ne. Recimo, težko je biti avtoriteta, ti se postaviš tam, pa da vidiš, pa te ne jemljajo resno, pa se šopiriš, pa napihuješ, pa še vedno nimaš avtoritete. On je imel avtoriteto, kamorkoli se je postavil, kamorkoli se je postavil, on je bil avtoriteta. Nesporna. Tito ga je, za razliko od teh pocupkov, ki so hodili okrog njega, on je imel strašno spoštljiv odnos do mojega očeta. On ga je vikal, in tako naprej, on dva sta, ne vem, 50-krat mogoče sta bila skupaj, ne, zaradi letalske zveze, zaradi ljudske tehnike in tako naprej. Ampak on je imel do očeta strašno spoštljiv odnos. Bil je avtoriteta, ne, bil nesporna avtoriteta, vojaška in človeška, ne. Še več o novljanovem stoletju, pa tudi o pravicah gledalcev in poslušalcev povedala po kratkem predahu. Dame in gospodje, ekonomska propaganda, čez približno 3 minute smo nazaj v drugem delu pogovora z magistrom Ladom Ambrožičem.